to že tradicionalno srečanje skupin sodobnega plesa, ker ima pač Celje že, moram reči, zelo dobro tradicijo. Tokrat gre za mlajše skupine, od 7 let pa tja do 20 v 2 delih poteka prireditev. Območnega značaja pomeni, da se potem najboljše skupine vrstijo še na regijsko in potem še na državna srečanja v Velenju, Pika Miga in recimo tudi Celje gosti eno največjih prireditev sodobnega plesa v Sloveniji, to je Opus 1 plesna miniatura, ki bo pa na sporedu meseca junija. Sodoben ples v bistvu je neka, se ne drži nekih klasičnih metod gibanja, mogoče malo sodobnega in modernega, ker so tudi mešanice baleta, ampak v glavnem niso obremenjeni z nekimi šolskimi gibi in dopušča domišljijo odprto pot. To so vsi Celjani. Leto se nažalost ni udeležil Igen tega našega tekmovanja, bomo rekli, srečanja. Ampak moram še enkrat poudariti, da je Celje dejansko zelo veliko tradicijo ima v tem sodobnem plesu in veliko plesalcev iz vseh teh naših plesnih šol sodobnega plesa pleše res v odličnih teatrih po svetu.